Namen današnje konference je bil izpostaviti problematiko fluktuacije v organizacijah, usklajevanja poklicnega in družinskega življenja, komuniciranja v delovnem okolju, stresa na delovnem mestu, medgeneracijskih razlik na delovnem mestu, absentizma ter duševnega zdravja na delovnem mestu. Predavatelji so izhajali iz izsledkov raziskav ter dolgoletnih izkušenj na omenjenih področjih. Organizatorji konference želimo, da skupnim naporom dosežemo spremembe nekaterih dosedanjih praks delodajalcev in s tem izboljšamo delovno okolje za vse, ki so vanj vključeni. Ideja projekta InnoDel izhaja iz potreb po iskanju takih rešitev delovnega okolja v delovnem okolju, ki bi pripomogle po eni strani k boljšim učinkom podjetij, po drugi strani pa k večjemu zadovoljstvu zaposlenih. Da bi bila zadeva smiselno in pa tudi uporabno izvedena, smo poleg študije dobrih primerov, ki jih pozna razviti svet, k sodelovanju povabili tudi socialne partnerje, na eni strani Gospodarsko zbornico Slovenije in Združenje delodajalcev, na drugi strani pa tudi dva sindikata, Gorenjski sindikat in pa sindikat Alternativa. Tako da preko raziskave, ki je potekala s pomočjo vseh socialnih partnerjev, odkrivamo nekatere zakonitosti našega dela in te zakonitosti bomo skušali v takem dialogu uskladiti in jih potem ponuditi konkretni praksi. Projekt InnoDel prihaja zdaj v drugo fazo, ko poročamo o rezultatih, ko pripravljamo neka priporočila za podjetja. Sama menim, da je to zelo koristno tako za slovensko gospodarstvo kot za raziskovalce. Vsekakor pa se mi zdi, da želimo tukaj raziskovalci zelo jasno vzpostaviti most med ugotovitvami, ki smo jih spoznali tekom našega raziskovalnega dela in pa za sindikati s prakso. Tako da današnji dan je namenjen predvsem temu, da tistim, ki želijo slišati, kaj se dogaja, problematika trenutno na področju stresa, izgorelosti, fluktuacije, absentizma, usklajevanja privatnega in službenega življenja, da zvejo, kakšna situacija, da morda tudi na koncu ob diskusiji odpremo določena vprašanja, na osnovi katerih bomo pripravili potem v zdaj pomladanskih mesecih neka priporočila, neke dobre prakse, pripravili neke delavnice, ki bi lahko jih delodajalci uspešno potem implementirali v svojih organizacijah.